Poseben pozdrav velja vsem županom, podžupanom, ravnateljem in predsednikom društev ter predsednici sveta območne izpostave JSKD Ormož. Med nami pa pozdravljam strokovnega spremljevalca srečanja, gospoda doktorja Bojana Knifica. Doktor Bojan Knific se je s kulturno dejavnostjo srečal kot otrok, ko se je priključil folklorni skupini v Tržiču. Kasneje je tudi sam postal vodja otroške folklorne skupine, prevzel vodstvo mladinske in odrasle folklorne skupine ter umetniško vodstvo folklorne skupine kulturnega društva Karavanke. Skrbel je za program skupin. Za razvoj folklorne dejavnosti je bilo pomembno njegovo delo s folklorno skupino Triglav slovenskega Jagodnika, s katero je ustvaril veliko odrskih postavitev, ki so se odmikale od ustaljenih predstavitev plesnega izročila in oblačilne dediščine. Od leta 2003 do 2013 je bil zaposlen na Javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti kot samostojni strokovni svetovalec za folklorno dejavnost. Preden začnemo, še nekaj napotkov, da bo srečanje nemoteno potekalo. Prosim, da ugasnete mobilne telefone. Izhodi in vstajanje med samim srečanjem ni zaželjeno. Za vaše otroke je poskrbljeno, prevzeli boste lahko takoj po končanem srečanju. V drugem delu srečanja se bo predstavilo 8 skupin, ki skrbijo, da način življenja naših prednikov ne bo šel v pozabo. Kot prvi se nam bodo predstavili folklorniki iz osnovne šole Velika Nedelja s koreografijo Ali je kaj trden most. Avtorica koreografije in vodja skupine je Matejka Majcen. Izvolite na oder. Thank you.
Pesnika in časnikarja Valentina Vodnika. Bil je eden ključnih mož pri uvedbi slovenščine v šole v času ilirskih provinc in avtor prve slovenske pesniške zbirke. Spominjamo se ga kot avtorja prve izvirne samostojne slovenske pesniške zbirke Pesme za potušino, kot ustvarjalca Velike in male bratike, ter urednika prvega slovenskega časopisa Ljubljanske novice. Pa bomo za potušino skozi prireditev slišali nekaj njegovih stvaritev. Kot drugi se nam danes predstavijo pastirčki iz osnovne šole Miklavž pri Ormožu, podružnica Kok s koreografijo Jazbom Kogoč. Avtorica koreografije in vodja skupine je Tanja Novak. Pa poglejmo pastirčki. Ira, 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 Ira,
kaj pogane. Poskusite ugotoviti, kaj je to. Biba leze, bibol ni. Dobor nese, osel ni. Roge ima, kozel ni. Kaj je neki? Kaj se ti zdi? Ali vemo, kaj je to? To je polž, bravo. Kot naslednja se nam bo predstavila folklorna skupina Poljca iz osnovne šole Sveti Tomaž. Naslov njihove koreografije je Kjeri bo namoga špila. Autorica koreografije in vodja skupine je Mateja Munda. Izvolite na odr. Thank you.
pa rešimo naslednjo uganko. Kter hočejo moja jabolka jest, ni treba nikoli in mene otresti. Le deblo poderi, pod mano poveri. Kaj je to? To je krompir. Še ena zelenjavka. Ni platna, ni šiva, sto peč je pokriva. Kaj je to? Bravo, to je zeljna glava. Otroci, ki prihajajo na oder, spadajo k mlajši folklorni skupini osnovne šole Divajnici. Predstavili se bodo s koreografijo Pastir. Avtorica koreografije in vodja skupine je Klaudija Petrovič. Oder je vaš. Thank you.
nadaljujemo z vodnikovimi opisi mesecev. Pomladanske mesece je opisal takole. Sušec, marec. Trte se jokajo, potlej rodi, kteri počajo, naj se potem. Mali trave, april. Jablane, hruške in druge cepe cepi v mladosti za stare zobe. Veliki travelj, maj. Na dvora jeseni pretrudna zaspi, zato se spomladi vesela zbudi. Zanimivo, kaj ne? Pogledali si bomo skupino Škrjanček iz osnovne šole Sveti Tomaž. Naslov koreografije je Tiče peti. Avtori koreografije so folklorniki, vodja skupine je Katarina Unter. Izvolite na oder. Thank you.
Lepoto da zemlji toplo let, nedolžnost mladenčem pravi cvet. Mali srp, julij. Glej, ti so poleti pred zarjo spajali, se bodo po zimi zahajdoma spali. Veliki srp, avgust. Obirajo hajdu nedolžne tatice, čebelarjem pa nosijo debele mušnice. Folklorniki osnovne šole Središče ob Dravi so se za nocojšnji nastop upravičili in se vam bodo pokazali v naslednji priložnosti. Jesen prinaša obilje in hvaležnost za vse darove Drave. Kimavec, september. Terice pogačo, kotlico jedo, lanovi slovence, romence meso. Vinotok, oktober. Grozdje masti veseli dolenc, vozi pa vošt, bogati gorenc. Listopad, november, je nadelana cesta, ne zalimajo pesta. Šesti po vrsti so starejši folklorniki iz osnovne šole Ivanjkovci, ki se nam bodo predstavili s koreografijo Ptičica. Avtori koreografije so folklorniki. Vodja skupine je Klaudija Petrovič. Izvolite na odru. Thank you.
teh let iz neba. Gruden, december. Kdor klobas po zimi hrani, se poleti muham brani. Prosinec, januar. Kratek je pus, ročno si vzamte žene. Kratek je ples, kvante zakonske dobi. Svečan, februar. Bolj bode pridna po zimi predica, dal bo rožljala pod palcem petica. Otroška folklorna skupina Klasek prihaja iz osnovne šole Miklavž pri Ormožu. Njihova koreografija nosi naslov Kdo se boji črnega moža? Avtorica koreografije in vodja skupine je Janja Kocjan. Poglejmo jih.
Pomladi dišim, poleti hladim, jesen redim, pozimi gorim. To je še ena od vodnikovih ugank. Rešitev je sadno drevo. Kot zadnji se nam bodo predstavili domači folklorniki iz mlajše in starejše folklorne skupine Kulturnega društva Podgorci. Koreografija ima naslov Lucija Gre. Avtorici koreografije in vodji skupine sta Vesna Horvat in Matejka Majcen. Vabljeni na odru. Thank you.
ali nema da to. A veći koje u stvari. Hvala vsem folklornim skupinam za predstavljanje. Na oder vabim gospod Barban Podgorelec iz Javnega sklada za kulturne dejavnosti Republike Slovenije, da podeli zaslužena priznanja. Na oder vabljene Matejka Majcer, vodja in mentorica folklorne skupine Osnovna šola Velika Nedelja. Tanja Novak, vodja in mentorica folklorne skupine Pastirčki, Osnovna šola Miklavž pri Ormožu, podružnica Folk. Mateja Unta, vodja in mentorica mlajše folklorne skupine Poljca, Osnovna šola Sveti Tomaž. Klaudija Petrovič, vodja in mentorica mlajše folklorne skupine Osnovna šola Ivankovci. Katarina Kondrk, vodja in mentorica folklorne skupine Škarjanček Osnovna šola Sveti Tomaž. Klaudija Petrovič, vodja in mentorica starejše folklorne skupine Osnovne šole Ivankovci. Janja Kocija, vodja in mentorica folklorne skupine Klase Osnovne šole Miklavž pri Ormožu. Matejka Majcen in Vesna Horvat, vodji in mentorici mlajše in starejše folklorne skupine Kulturnega društva Podgorci. Hvala vsem vodjem. Zahvala velja tudi sponzorjem in donatorjem. Občina Ormož, Občina Sveti Tomaž, Občina Središče ob Dravi, podjetje Tiposol, podjetje Puhlavec Family, podjetje Obsen, računovodske storitve Istok Rakovec SP, gostilna Ozmec, računovodstvo Klečko, kulturno društvo Podgorci in Osnovna šola Velika Nedelja, podružnica Podgorci. Hvala za vaš obisk, vljudno vabljeni v soboto 6. aprila na srečanje odraslih folklornih skupin, ki se bo prav tako odvijalo v tej dvorani, ter na svidenje na Ringaraja 2020.